šalo na stran, zdaj smo že tretji dan tukaj na Košinicah, igramo hokej. Jaz žal ne, zaradi poškodbe. Drugače se pa tukaj 16 fantov. Igramo hokej, učili smo se rolati nazaj in razne stvari. Učili smo se tudi, kako se streljali na gol. Najbolj nam je bil všeč bendi. Igrali smo hokej, no. Logično, ja. Se cool je bilo. Tukaj z nami je bil profesor Maličič. Imel je pa še, bili so še zunanji sodelavci, Kristjan in Simon. Moram reči, da smo se sigurno veliko naučili, spoznali dost novih stvari. In verjamem, da bo marsikater izmed nas, oziroma izmed teh fantov, ki so danes tukaj, še kdaj igral. Še posebej se na te delavnice. Ker spoznaš šport z druge perspektive, ne. Bolj ti jo všeč. Se spoznaš, da so tuči igralce, ne pa samo kot resga opazovalca s tribuna. Tako da, moram reči, da zelo dobra delavnica. Lepo preživeti projekt na tebi. Kaj ne povem. Zelo sem vesel, da smo organizirali to dejavnico hokeja na rolerju, ki je moja veliko navdušenje ta hokej. In ta hokej sem prinesel tudi med dijake, najprej v telovadnici, zdaj v okviru tega projektnega tedna, tudi v hokej na rolerjih. Tudi zelo sem vesel, da sta sodelovala dva dobra hokejista, Kiki in Simon, ki sta nekje začetnika hokeja v Novem mestu. Najprej na zunanjih igriščih, ko se je odprlo to igrišče v Košinicah, tukaj nadaljujeta in kamor smo se vključili tudi ostali navdušeni hokejisti. Dijaki so bili zelo motivirani, navdušeni, delovni. Tik pred koncem lahko rečem, da smo zadovoljni, da ni bilo poškodb, ampak upam, da bo to tudi do konca zdržalo. In verjamem, da bo mogoče kdo od njih nadaljeval to hokejsko pot tukaj v okviru te hokejske sekcije. Tako da, kaj čem drugega dosti.